čakajo na zdravstvo hvaležnosti, da se ti v zvezi ta dragocen čas za vse to vprašanje. Spoštovane kolegice in kolegi, da poščim uspešno novo leto. V tem smislu ste dobili tudi nekako priložnost. Dobar večer, gospe in gospodje. Najprej naj se po tej poti zahvalim predsednikom, predsednici parlamentarnih strank in vodjem poslanskih skupin, da so se tako enotno in hitro odzvali na moje vabilo, da se sestanemo, proučimo razmere po odločitvi ustavnega sodišča glede neustavnosti volilne zakonodaje in ukrepamo. Tvegam oceno, da se slovenska politika nikoli ni tako hitro odzvala na ugotovljeno neustavnost. To si razlagam z našo skupno skrbjo, ne glede na številne razlike med nami, kako naj sicer ukrepamo, da storimo vse, kar je v naši moči, da razpis volitev najkasneje spomladi leta 2022 ne bi bil ustavno vprašljiv. Vsi se zavedamo, da je mogoče nagovoriti ljudi, da glasujejo in odločajo o tem, kdo jih bo zastopal v parlamentu samo, če nad volitvami ni nobenega suma legitimnosti ali ustavnosti. Mislim, da je bil danes sestanek koristen tudi zato, ker smo se lahko slišali med seboj in ugotovili, kako zelo različne poglede imamo na to, kaj bi bila prava reakcija državnega zbora na ugotovljeno neustavnost. Jaz sem hvaležen tudi skupini ustavnih strokovnjakov, ki je bila včeraj na posvetu pri meni in mi je pomembno pomagala pri mojem vodenju današnjega sestanka. Hvaležen sem tudi generalnemu sekretarju vlade, ki je bil včeraj navzoč, kajti brez dogovora z predsednikom vlade in generalnim sekretarjem vlade o pomoči pri pripravi dveh novel zakonov, za katere smo se odločili, verjetno želenega uspeha ne bo. Odločili smo se, da ob dejstvu, da obstajajo tako velike razlike med strankami o tem, kako naj državni zbor odpravi očitano neustavnost, krenemo po dveh poteh. Po prvi, ki odpravlja ugotovljeno neustavnost in zadeva meje volilnih okrajev. Odprava te neustavnosti za novelo zakona zahteva 46 glasov in več. In po drugi poti, z uvedbo list, torej odpravo od krajev, uvedbo list in uvedbo preferenčnega glasu. Ta sprememba zahteva dvotretinsko večino v državnem zboru. Ker je jasno, da tako zahtevnih sprememb obeh zakonov ne moramo pripravljati politike, ampak potrebujemo strokovno pomoč, sem že bil omenil, da se bom v naslednjih dneh posvetoval z predsednikom vlade in generalnim sekretarjem o tem, kako bi lahko vladne službe zagotovile njihovo strokovno pomoč pri pripravi obeh novel. Zlasti pri noveli, ki zadeva spremembo okrajev, je zaradi kompleksnosti podatkov, ki so potrebni za to, da se na novo zarišajo okraji, ki bodo bolj primerljivi med seboj, potrebno veliko dela in tudi veliko strokovnega znanja. Prav tako je potrebno seveda strokovno znanje pri pripravi novele, ki bi uvedla listo kandidatov namesto okrajev ter preferenčni glas. Naj danes ugotovim, da je ta odločitev poslanski skupin in predsednikov, predsednice strank, da gremo po obeh poteh pametno. Seveda bi kdo rekel, da bi bilo smiselno spremeniti volilni sistem tako, da bo hkrati upošteval pričakovanje, ki je bilo ugrajeno v spremembo ustave leta 2000, da bodo imeli volivci večjo odločilno moč pri izbiri poslancev.
Vendar ta sprememba, ki je mimo grede ustavno sodišče ni ocenilo ne, kot potrebno za ustavnost, zahteva dvotretinsko večino. Zato se mi zdi pametno, da smo tako rekoč zaradi narave odločitve ustavnega sodišča in zato, ker je zato potrebna manjša večina, za odpravo neustavnosti sklenili ustanoviti tudi skupino, ki bo proučila spremembo okrajev in s tem odpravila očitano neustavnost. Seveda pa to ne eno ne drugo ni samo strokovno vprašanje. Zato smo se odločili, da sem do konca prvega poletja parlamentarnega, se pravi do parlamentarnih počitnic, jaz kot predsednik republike, torej tisti, ki razpiše parlamentarne volitve, tisti, ki usklajuje vse delo, ki je zdaj potrebno za pripravo obeh novel. Pri tem smo se odločili, mi bodo na periodičnih sestankih, o katerih bodo vedno obveščeni, seveda tudi predsedniki strank in vodje poslanskih skupin, pomagali po dva pogajalca iz vsake stranke oziroma poslanske skupine, ki jih bodo do konca meseca sporočili predsedniki strank oziroma vodje poslanskih skupin. Domnevam, da se bomo sestajali dvakrat mesečno, pri čemer nam bodo, kot rečeno, pri delu pomagali tudi seveda po dogovoru s predsednikom vlade in generalnim sekretarjem vlade, tudi pristojni strokovnjaki, ki so v ministrstvih, v glavnem v ministrstvu za javno upravo ter notranje zadeve. Moj namen je, da ob ustrajnem, zahtevnem, dostikrat tudi zelo potrpežljivem delu do začetka parlamentarnih počitnic pripravim skupaj z vsemi, torej s pogajalci vseh parlamentarnih strank in skupin, za strokovnimi sodelavci na vladi, ob pomoči generalnega sekretarja vlade, pa tudi ob nasvetih strokovnih sodelavcev iz sekretarijata za zakonodajo državnega zbora, noveli obeh zakonov. Zakona o določitvi volilnih enot in volitev poslancev v državni zbor, za kar je potrebna navadna večina, torej 46 poslanki in poslancev ali več, in novela zakona o volitvah v državni zbor, kjer je potrebna dvotretinska večina 60 glasov ali več. S prvo novelo zakona odpravljamo samo ustavno ugotovljeno, torej ugotovljeno ustavno spornost, z drugo pa tudi dajemo večjo moč volivca na izbiro poslanca. Toda, zato je potrebna dvotretinska večina. Na koncu ne rečem, da sem vesel, da smo se tako odločili za to, ker bo potrebno med nami vsemi, med institucijami, pa tudi na koncu med poslanskimi skupinami v državnem zboru, veliko sodelovanja, tudi na njihovi strani, veliko potrpežljivosti in politične modrosti, da na koncu dovolj zgodaj ustavno sodišče glede tega naložilo dvoletni čas, sprejeli potrebno odločitev, ki bo odpravila vsaj ugotovljeno neustavnost. Če pa bo potrebna dvotretinska večina za to, da se odločimo tudi o spremembi zakona o volitvah v državni zbor, uvedemo liste in se odločimo za preferenčni glas, pa bi to pomenilo seveda tudi uveljavitev ustavne spremembe iz leta 2000, da imajo volivci odločilnejši glas, odločilen glas pri izbiri poslancev. Prosim, imate kakšno vprašanje? Miha Orešnik, kanala. Gospod predsednik, glede na to, kar ste slišali od političnih strank, lahko zdaj rečete, katera od teh dveh možnosti uživa večjo podporo med strankami? Torej, kateri od teh dveh, glede na to, kar ste slišali, pripisujete večje možnosti? Ker, če smem ugotoviti, ne, če se spremeni najprej okraje in se v to vloži ogromno truda, potem se jih pa ukine, ne, s 60 glasovi
ni morda malo škoda truda in časa za to? Hvala. Nobeden od predlogov, ki so jih zagovarjale poslanske skupine ali stranke, koliko sem lahko ugotovil iz razprave, ta hip ne uživa potrebne večine. V razpravi je bilo omenjeno, ali je smiselno spreminjati okraje, če menimo, da bi hkrati z uveljavitvijo večje odločilne vloge volivca na izbiro poslanca, v bistvu ne, zadeli dva žeblja z enim udarcem. Ne. To je seveda smiselno razmišljanje, vendar obstaja možnost, da se potrebna večina ne bi oblikovala. Če bi danes jaz na tem sestanku ugotovil, da smo blizu politične večine, za dvotretinsko večino spremembe, potrebno dvotretinsko večino za spremembo zakona o volitvah, potem bi se brškone danes večina strinjala, da se vloži vso energijo samo v novelo tega zakona. Ker pa smo, če smem reči, daleč od te večine. Je mislim, da od nas, bom rekel, da smo mi dolžni vendarle poskrbeti najprej in predvsem za odpravo ugotovljene neustavnosti. Glejte, gospod Orešnik, lahko bi se znašli čez pol leta ali leto v situaciji, ko bi sicer vložili ogromno truda v pripravo novele zakona o volitvah v državni zbor, ki potrebuje dvotretinsko večino, ugotovili, da te dvotretinske večine ni. In potem nas bi vi in javnost upravičeno vprašali, oprostite, zakaj pa niste poskušali z navadno večino spremeniti ugotovljene neustavnosti? Če bi ustavno sodišče reklo, da je glavni problem volilne zakonodaje to, da volilec nima odločilnega glasu pri izbiri poslanca, bi, mislim, da večina politike, ne glede to, ali se strinjali ne, šla samo v eno smer. Ker pa je, tudi, bom rekel na moje presenečenje, ugotovila neustavnost pri manj pomembni zadevi, če smem reči. To je pri neenakopravnosti okrajev z vidika števila volivcev. Ne. Potem smo dolžni, zlasti, ker to zahteva manj glasov, vendarle dopustiti tudi to možnost, čeprav terja veliko truda. Torej, odločili smo se za pot, ki zagotavlja, da bi v primeru nezadostne podpore za uvedbo list za preferenčnim glasom imeli izdelano vse potrebno tudi za morebitno uveljavitev novele, ki bi spremenila okraje. To bo seveda mukotrpno delo. Vendar vas vprašam, ali ni potrebno storiti prav vse, kar je v naši moči in kar smo dolžni storiti, da odpravimo sleherni sum nad morebitno neustavnostjo naslednjih volitev. Smo. Prosim. Ja. Smo omenili problem starejših strank, ki se ne, nekako ne, niso blizu rešitvi ukinjanja volilnih enot. Skratka, te starejše, etablirane stranke, nekaj jih je, ne, vemo, kjer so, lahko, in sami ste tudi dejali, da je daleč, ne, daleč smo od te podpore, da bi bili blizu ukinitvi volilnih, te rešitvi ukinitvi volilnih okrajev. Je to na koncu sploh realna rešitev, če te stranke nasprotujejo te, te poti? In koliko je realno sploh na novo risati volilne okraje, ne, skratka, ne, v skladu z ustavno odločbo? Glejte, razumem vaše vprašanje in vse to so legitimni pomisleki. Vendar se moramo vedno znova spomniti, da je ustavno sodišče ugotovilo neustavnost pri mejah volilnih okrajev. Ne pri problemu odločilnosti vašega glasu na izbiro poslanca v državnem zboru. Zato, ne glede na to, kako mi smatramo velikost tega problema, smo ga dolžni rešiti. Rešimo ga lahko samo s tem, da poskušamo po svojih najboljših močeh pripraviti spremembo zakona, ki določa velikost volilnih okrajev. Če pa bo z pogajanji, ki jih bom vodil z pogajalci parlamentarnih strank vse do parlamentarnih počitnic, ugotovljeno, da se je skozi razpravo, ko sta se videli lepše, bolje, ne, obe poti, oba rezultata izkazalo,
da se začenja krepiti politična volja za delo na enem zakonu, zato ker obstoji realna možnost za potrebno dvotretinsko večino, potem je to mogoče skleniti na naslednjem velikem sestanku, ki ga bomo imeli pričakovano najkasneje pred parlamentarnimi počitnicami. Torej, mislim, da je potrebno počasi, ampak hitet, premišljeno, politično modro, v tem smislu se mi zdi ta usporedni poti sicer zahtevnejši, vendar varnejši. Varnejši zato, da zmanjšamo strah pred nevarnostjo, da bi razpis naslednjih parlamentarnih volitev bil v ozračju v okoliščinah morebitne protiustavnosti. Če kakšno vprašanje, prosim, ja, gospa. Ja. Torej, če vas prav razumem, verjamete, da vsaj 46 glasov za ukinitev volilnih okrajev bo možno dobiti v parlamentarni počitnici? Danes jih ni. Vendar jih tudi ni, seveda ne, za drugo možnost, kjer je potrebna dvotretinska večina in je potrebno za drugo alternativo 60 glasov in več. Ne znam si predstavljati, da bi državni zbor kot zakonodajalec, kot kolektivno reprezentativno telo ljudstva sklenilo mandat, ne da bi sprejelo potrebno spremembo in odpravilo ugotovljeno neustavnost in prisililo predsednika, da razpiše parlamentarne volitve, nad katerimi bi obvisel močan sum neustavnosti. Skoraj gotovo je, da bi kdo po volitvah, če ne že takoj po razpisu odloka, izpodbijal njihovo zakonitost oziroma ustavnost. Mislim, da si nobena od političnih strank ne želi, da bi v ozračju splošnega prepera, kdo je odgovoren za take razmere, pahnili Slovenijo v položaj, ko bi se zmanjšala ta elementarna vera, prepričanje, zaupanje v inštitut volitev. Mislim, da ta odgovornost bo na koncu ob zelo zahtevnem, potrpežljivem, ustrajnem delu z moje strani, strani pogajalcev, na koncu predsednikov strank in na koncu poslank in poslancev pripeljala do zahtevane spremembe. Zato pa se mi zdi tako, bom rekel, koristno, dragoceno, da smo se že danes, v januarju, v sredi januarja, odločili sestati, določili dnevni red za nadaljne postopke, pogajanja, postavili pravila in da od jutri naprej krenemo v smeri, ki smo jo določili. Mislim, da ste vi želeli, ja, potem pa tudi vi. Predsednik, ravno to, kar zdaj razlagate, me zanima. Po današnjem in pa tudi včerajšnjem posvetu, pravzaprav s pravniki, vaša ocena, a je Slovenija na naslednjih državnozborskih volitvah, a so to že potem neustavne, protiustavne volitve, če se te spremembe ne zgodijo, ali ne nujno, vaša ocena? To je bilo moje vprašanje včeraj ustavnim pravnikom. Seveda so me popravili in rekli, da protiustavnosti ne jaz, ne vi, ne nihče drug ne more ugotoviti razen ustavnega sodišča. Vendar pa seveda obstoji sum neustavnosti, kar je zelo veliko in dovolj za to, da erodira nadaljne zaupanje ljudi v volilni sistem. Glejte, ta odločitev, ta odločba ustavnega sodišča ni edina, ki jo mora zakonodajalec uveljaviti za to, da bi odpravil neustavnost. Vendar pa je morda odločitev, da smo se tako hitro odzvali na njo, enotno, ne glede na številne razlike med nami, ta, da se vsi skupaj zavedamo ene stvari. V vseh teh negotovih razmerah, ki smo jim priča, ne toliko doma, kot zlasti zdaj v evropski in mednarodni skupnosti, si Slovenija nikakor ne sme dovoliti, da bi ob vseh drugih neznankah prišli še v eno in to temeljno, glede poštenosti in ustavnosti naslednjih parlamentarnih volitev. Zato je slovenska politika zdaj poklicana, da ob vseh drugih domačih nalogah, ki jih ima, opravi tudi s tem zelo zapletenim in zahtevnim vprašanjem. Vi, prosim. Na osnovi včerajšnjega pogovora, današnjega pogovora in tudi vaših izkušenj dosedanjih v politiki, bili ste tudi predsednik državnega zbora, vlada in tako naprej, to vprašanje volilnega sistema in urejanja tega področja ni novo v slovenski politiki, ali lahko v tej fazi zdaj poveste svoje mnenje,
Kaj je za vaše optimalne rešitve v tem primeru? Zakaj se vi zavzemate? A ste to danes povedali, kaj vam najbližje, kakšno rešitev vi vidite? Lahko poveste v tej fazi Mislim, da je za predsednika republike, ki je zdaj poleg vsega dobil še nalogo, da vodi ta projekt, zelo pomembno, da ni strankarsko pristranski. Mi smo se odločili za proporcionalni sistem in leta 2000 smo ga tudi ustavno dokončno koncipirali. Ko sem leta 2013 in leta 2014 vodil pogajanja, se mi je zdelo in sem se zato tudi trudil, to je odgovor na vaše vprašanje, da bi prišli do uvedbe list in apsolutnega preferenčnega glasu, s čimer bi po mojem mnenju dali volivcem odločilnejši glas. Tudi osebno, vendar pa vem, da za to ni možnosti, ne bi nasprotoval kombiniranemu volilnemu sistemu na osnovi vseh izkušenj, ki jih imam v skoraj 30 letih sodelovanja v slovenski politiki. Toda, kot predsednik republike imam zdaj glede tega vprašanja še bolj pomembno vlogo kot to, da imam svoje stališče, ki sem ga povedal glede tega. In to je, da uskladim zelo različna stališča strank in to je zdaj moja najbolj pomembna naloga. Moja naloga je, da če nič drugega ne, če ne uspemo uveljaviti odločilnejšega glasu volivca na izbero poslanca, odpravimo vsaj ustavno spornost in to je, da na novo določimo in zakonom sprememo meje volilnih okrajev. Ali sem bil dovolj jasen?